Kotnik. Kotnik, krasna akcija Kotnika. Colley in gol! Lamin Colley! 70. minuta in Koper je povedeo. Obrestovala se Zeljkoviću, zamenjava i Zata Kotnik u prvi vrsti. Sjajno je tu sicer zadev Colley, toda vsaj polovico zadetka lahko mirno pripišemo Andreju Kotniku. Kakšen prodor in potem tudi dovolj dobra podaja ter sada brezhiben zaključek Colleyja. Tule poglejmo še enkrat, Kotnik je bil v navidez povsem izgubljenem položaju, potem pa je mojstersko preigral Ansano, zaposlil Colleyja, ta je mimo nog Jakšiča po diagonali, po tleh zadev levi spodni kot vrat Matije Orbaniča, mala mrežica, brez moči je bil vratar Brava in Koper je povedal, a zdaj pa verjamem seveda, da bomo od tega trenutka naprej gledali.